In Božji mir, ki presega vsak um, bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Filipijanom 4:7. Misel. To ni kakršenkoli mir, to je Božji mir, ki presega razumevanje. Mir sredi težav. Presega vse razumevanje, kar pomeni, da je nad vsem, kar si lahko predstavljamo. Obljubljeno je, da bo ta mir varoval naša srca. To so naša čustva in naš um, ki so naše misli. Da bomo znali sprejemati prave odločitve. Zato moramo verjeti in prositi Boga, da iz naših čustev in misli odstrani vse, kar nam povzroča motnje. Molitev. Gospod Bog, hvala za to obljubo, vendar bi ti rad povedal, da se to pogosto ni izpolnilo v mojem življenju. Tvoj mir ni vedno prisoten v mojem srcu in v mojih mislih, zato prosim v imenu Jezusa, da ti, Gospod, izpolniš svojo besedo in mi oduzameš vse misli in občutke, vse odnose in priložnosti, ki mi povzročajo zatiranje, žalost, brezvoljnost in stisko. Izjavljam, da hočem tvoj mir, ki je v tem, da živim tvojo voljo in tvoj namen za moje življenje. Molim v Jezusovem imenu. Amen.